Nose se je v minulih sezonah v Italiji pogosto uvrščal na konec prve deseterice, tokrat pa mu je le uspel preboj na zmagovalni oder. Še posebej je bil močan na klancu, a je bil v šprintu za drugo mesto vseeno hitrejši Robert Vrečer iz ekipe Vorarlberg, medtem ko je številčno ekipno premoč izkoristil Italijan Danilo Di Luca, ki je slavil zmago v dresu Acque Saponea.